V središče Maribora se vrača znameniti festival Lent, ki bo tako domače kot tudi tuje obiskovalce razveseljeval vse do 29. junija. Gre za največji slovenski multikulturni festival na prostem, ki tokrat poteka že 32. Predvsem pa veseli, da se vračamo sem na Lent, kjer smo začenjali pred leti, kjer smo bili seveda ves čas prisotni, pa mogoče malo manj. Žal mi je, da nismo na pred velikim plavajočim odrom pri vodnem stolpu, ampak pustimo, to so mogoče sanje, ki bomo enkrat še sanjali. Vprašanje za mestno občino, vprašanje za župana, zelimo si pa. Glavni oder festivala Lent se bo namreč znova nahajal na trgu Leona Štuklja. Dogajanja v mestu pa letos ne nameravajo popestriti z ognjemetom. Sem pa prepričan, da bodo desetine tisoče ljudi se sprehodile, zdefilirale po tem našem prekrasnem Lentu, pa ne samo po Lentu, ampak tudi po parku, po ulicah, trgih in da bo fajn. Čeprav direktor Narodnega doma Maribor in festivala Lent priznava, da festival z finančnega vidika ne sodi med najbogatejše, hkrati meni, da je njegova prednost ta, da obiskovalce marsikatero doživetje ponuja tudi brezplačno. Danes v časih, ko je strašansko težko kupiti stopnico, se mi zdi to še toliko bolj pomembno. Torej, verjetno smo festival v Sloveniji, ki daje največ zastojn. Obiskovalce letos čaka nekaj novosti, vključno z novim prizoriščem pred Staro Trto, kjer je oder sicer stal že leta 1993. Na novo lokacijo se medtem seli oder Art Kampa v mestnem parku. Organizatori dogodka ocenjujejo, da so spremembe, ki predstavljajo edino stalnico festivala, za obiskovalce nekaj pozitivnega. Drugače bi ljudje, čeprav se dogajajo razno razne stvari, rekli, se je vedno vse isto. Ni vse isto, niti približno ni isto. Menja se itak tudi 90% nastopajočih. Včasih so rekli, Predin, Kreslin, Lošin. Ja, če jih pa imajo ljudje radi, zakaj pa ne ob vsem ostalem. Torej, bogat program, za vsakega nekaj, bogato, lepo mesto. Glasba sicer ne predstavlja edine atrakcije. Med sprehodom po festivalu lahko obiskovalci uživajo tudi v različnih jedeh lokalne in mednarodne kuhinje. Kot so se pri tem pohvalili organizatorji, gre za edini festival na svetu, ki ima svoj glagol lentati. Kaj bi lahko rekel z enim pridevnikom, kaj je festival Lent? Festival Lent je fajn. Mariborska občina je k organizaciji dogodka letos prispevala 170 tisoč evrov, čeprav organizatorji ocenjujejo, da vrednost festivala presega 1 milijon evrov. Od tega moramo več kot 70-80% ustvariti sami s pomočjo sponzorjev, s pomočjo donatorjev. Smo seveda bili že neprimerno večji, tudi po sredstvih Festival Ljubljana, 8 milijonov evrov, samo tudi bi mi mogoče naredili 8 milijonov evrov, če bi nam ustanovitelj mestna občina Maribor dala 5. Da bi se Mariborčani dogodkov v središču mesta udeležili brez skrbi, lahko imetniki vstopnice v času festivala izkoristijo brezplačni avtobusni prevoz. Organizatori pa obiskovalce iz bližnje in daljne okolice pozivajo tudi k uporabi mestnih koles in železniških povezav, ki so časovno usklajene z urniki festivalskih dogodkov.